starec Velika Britanija začela hitro, tudi Poljska v dobrem položaju, pa tudi Italija. Prve predaje, Nemke so slabo predale. Težave so imele. Ja, mislim, da so odstopile, da je odstopila štafeta, Velika Britanija je odstopila. In sedaj Likenkemperjeva teče za Nemčijo. Zlati medalji naproti morda. Zadnje predaje, Hazejeva bo tekla kot zadnja. Tule zadnja predaja Nemčije. Nemčija vodi pred Poljsko. Ja, Poljska na drugem mestu, Italija je... Kaže tretja, Nemčija prva, Poljska druga, Italija tretja. 42-34.